V drugi epizodi rubrike Video intervju s Trebanci sta nastopila Marko Kotar in novinec v naših vrstah Anže Dobovičnik, ki sta s slovensko mladinsko reprezentanco osvojila naslov evropskih prvakov v rokometu do 20 let. Fanta, lepo pozdravljena. Za pričetek tega kratkega video intervjuja me zanima, kakšni so občutki ob naslovu evropskih mladinskih prvakov? Občutki so fenomenalni. Sicer zdaj se je že euforija malo pomirila, zdaj se bolj osredotočamo na ligo in... Ja, občutki so bili seveda odlični in še kar trajajo, kajti to je bil en velik uspeh, ki se bo zapisal v zgodovino. Marko, kako bi lahko opisal tisti dan, ko ste v finalu premagali velike Francoze, torej od jutra do večera? Pač, dan je bil običajen kot pred ostalimi tekmami. Zjutraj smo odšli na zajtrk, potem smo imeli kratko video analizo, potem je sledil pač trening, malo smo se raztegnili, naredili smo aktivacijo, potem je že sledila kosilo. Potem po kosilu smo odšli na počitek in potem smo že odšli na prizorišče, kjer smo igrali. Andrej, koliko je bilo čutiti treme pred finalno tekmo s Francozi? Jaz nisem imel neke treme, ker sem tako vedel, da ne bom igral. In z moje strani ni bilo dobene treme. Koliko pa je na ta dan prišlo raznih sporočil, čestitk in vzpodbud, tako pred tekmo kot tudi po tekmo? Sporočil pa čestitk je bilo zelo veliko, jih nisem pričakoval toliko. Tudi od nekih oseb, ko nisem pričakoval, da sploh spremljajo nas, pa posledično tekme, tako da sem bil zelo vesel. Marko, pred enim tednom si izvedel eno izmed najpomembnejših novic v tvojem življenju, saj te selektor članske reprezentance Veselin Vujović uvrstil na seznam za nastop na kvalifikacijah za Evropsko prvenstvo 2020. Kako si sploh izvedel za to čudovito novico, oziroma ali si sprva verjel, da si se res ti uvrstil na seznam članske reprezentance? Ja, novico sem prejel po pošti, e-pošti. Najprej sem se začudil, če so se mogoče celo malo zmotili, a vendar je bilo to res. Pač bil sem zelo počaščen in vesel, da lahko pač, da sem bil izbran kot da bo mogoče lahko pomagal reprezentanci. Trebanci smo torej članskega reprezentanta dobili po 6 letih, ko se je nazadnje na seznamu uvrstil Jure Sušin. Je to morda novica, ki te še dodatno motivira za napredek v Trebnjem? Seveda, to je znak, da v Trebnjem dobro delamo z mladimi in da vsak, ki trdno dela, lahko uspe v svoji karieri. Anže, zakaj si se odločil na začetku letošnje sezone za odhod v Trebnje ter kako se sedaj tukaj zaenkrat počutiš? Odločil sem se zato, ker so pogoji bili najboljši. Vem, da se v Trebnjem dobro trenira, je dober klub. Občutki so pa super, z ekipo sem se ujel, trener je super, tako da vse je super. Ter še za konec, kaj pa bi želela sporočiti vsem trebanskim navijačem pred nadaljevanjem sezone, ki smo jo pričeli zelo dobro? Jaz bi povabil čim več navijačev, da se udeleži tekem. Mi mu dal vse od sebe, bomo pa videli, kaj prinese čas. Ja, jaz tudi lepo vabim vse navijače, da nas pridejo spodbujati na tekmo, saj so nas 8. igralec, ki nam zelo pomaga. Fanta, hvala za kratek video intervju in srečno v nadaljevanju sezone. Hvala.